Ponovna uprizoritev. Vse na videz tako, kot je bilo nekdaj. Gozdovi, ceste, globače, meglena jutra in zasnežene noči. Tudi puške in tanki, letala in rakete. Enake so tudi besede slovesa, kriki groze, vzkliki junaštva, hropenje umirajočih, zadnja sporočila tistim, ki ostajajo. Vse je znano, samo igralci so novi. Neža Maurer, Litanije za mir. Pišemo knjigo miru, pridružite se nam. 22. aprila na knjižnem sejmu in 23. aprila na svetovni dan knjige in noč knjige.